Slovenija, dežela na sončni strani Alp, in Japonska, dežela vzhajajočega sonca, sta še enkrat dokazali, da sta mnogo bliže, kot si mnogi mislijo. V ljubljanskem kinu Šiška je bil v začetku maja doslej največji zabavni dogodek, ki je prišel iz dežele vzhajajočega sonca in je izvenel v taktih japonske glasbe in kulture. Šlo je za prevent program in celonočni odbiti žur francosko-japonske zasedbe pod naslovom Tokyo Decadence. Oba dogodka sta privabila ogromno število ljubiteljev japonske kulture, glasbe in vizualne umetnosti. Številčna udeležba in pisana družba je presenetila organizatorje, kot tudi vse prisotne na tem dogodku. Dogodek je bil sestavljen iz dveh delov. Od 18. ure popoldne so bile v galeriji pred samo koncertno dvorano na ogled postavljene stojnice različnih društev, skupnosti in trgovin z oblačili, nakitom ter umetninami, povezanih z Japonsko. Predstavljalo se je tudi edino slovensko društvo za japonsko kulturo in jezik, Touhou. Na njihovi stojnici so bile različne japonske revije, obiskovalci pa so se lahko pogovorili z gospodičnama v tradicionalnih japonskih oblačilih in se po želji tudi pridružili njihovemu društvu. Omenjeno društvo ima tudi svojo spletno stran, kjer so objavljena razna obvestila o dogodkih, pomembnejših informacijah iz Japonske, poleg tega pa imajo tudi zelo aktiven blog. Nasproti društva Touhou je bil na ogled dano še eno, sicer neuradno društvo ljubiteljev japonskih animacij in stripov, po njihovo animejev in mang. Gre za skupnost Slo Anime, ki je na svoji stojnici predstavila mnoge japonske stripe, figure in barvite revije. Med njimi je bilo mogoče zaslediti tudi slovensko prevedeni japonski strip Princesa Ai ter ljubiteljsko izdajo spletne anime manga revije Slohkan. Stojnica je bila okrašena še z različnimi plakati, tudi ročno izdelanimi. Na stojnici je bilo tudi povabilo na njihov avgustovski dogodek Ilustrarium, kjer se bo po besedah predstavnika odvijal zelo atraktiven in pester program. Malenkost manj z Japonsko povezana stojnica je bila skupina posameznikov pod naslovom Alt Era, ki je v daljši besedni zvezi predstavljala alternativno umetnost. Namenili so si celo malo dvorano kino Šiška, kjer so razstavili različne, zelo abstraktne, malce grozljive in tudi dih jemajoče kreacije. V povezavi s to stojnico so predstavljali ali prodajali svoja unikatna dela Sultret, NS Art in Schloss Art. I'm gonna
Naslednja zanimiva točka je bila stojnica Pandemonium Clothing in Guma Villa, kjer so prodajali unikatna oblačila za posameznike, ki si želijo malce izstopati iz povprečja. Oblačila v ponudbi so v zelo gotsk punk stilu, izdelajo pa jih tudi po meri in želji posameznika. Drugi del trgovine so bila oblačila iz reciklirane gume. Od tod izhaja tudi ime Guma Villa. Poleg vseh stojnic je bil očem in ušesom zelo zanimiva tudi delavnica japonskih stripov, ki jo je za Šiškin kiosk vodila Nina Beligar, študentka japonologije in geografije in večkratna nagrajenka na natečajih za izdelavo mank v Nemčiji. Na delavnico so se morali udeleženci predhodno prijaviti. Mesta so bile kar hitro zapolnjena, vendar je bilo mogoče oddalec spremljati mlade umetnike in morda nekoč uspešne striparje. Ker se je že ura bližala zabavi, je kamera ujela v kostumih polno pripravljeno glavno ekipo Tokyo Decadence. V njihovo večerno družbo so nas pozdravili z japonskim Konbua, ali po naše dober večer, pripeljali pa so tudi svojega nastopajočega ljubljenčka. Glavni kolovodja Tokyo Decadence tolpe je Francoz Adrien Latons, ki je na japonskem zasnoval tovrsten način zabave in zdaj žanje odličen sprejem po celem svetu. Ime skupine Tokyo Decadence s poudarkom na dance nima popolnoma nobene zveze z japonskim istoimenskim filmom iz leta 1992 Tokyo Decadence, kjer najdemo precej seksualno, mazohistično in mafijsko tematiko. Obenem pa nam razloži, da to vrstno izražanje posameznika ni nikakršna novost, saj so ravno Japonci znani tudi po gejšah. Kakšna je mentaliteta poprečnega Japonca? I think Japanese people is individual. We don't need to get guns for this. I think it's opposite. People come in Tokyo Decadence become more not individual. Because the clients in my party make communication together, you know? They don't make the same fashion, but they make communication together. Normally, Japanese people need to make categorize for speak with categorize. Kaj je pravzaprav namen tovrstne ekstravagantne zabave? Kot je prej razložil Adrien, se Japonci skozi tovrstno zabavo in kostumi družijo z različnimi družbami in tako ustvarjajo kontakte na zahodu, pa leto dojemamo kot malce drugače. And when you come in Decadence, you go for getting this. In Paris, in Japan is different. I think people come in Decadence in Japan for make communication before dancing. But people dancing, and dance it's communication, you know? Mnogi bi predvidevali, da Tokyo Decadence povzema svoj stil iz japonskih animacij, animejev in japonskih stripov mang. Koliko je resnice v tem? The connection with manga, I think, is opposite. I think there are more manga see us and make a copy than us make copy of manga. Piko na i pa je postavila glavna organizatorka te nevsakdanje zabave v naši državi. Ja, cilji so na vsak način to, da razrahljamo mečken to našo družbo in da se folk mečken bolj začne zanimiv ali pa ekstravaganten oblačiti oziroma tako, kakor njim paše. Ne. Mogoče tudi, da komu malo pokažemo kaj noga, razširimo obzorje, pa seveda, da imamo hudžurne.